Vagi. V Hiši kulture v poletnih mesecih, v juliju in avgustu, predstavljamo razstavo z naslovom Vojska v mestu, Army in the City, ki smo jo kurirali skupaj s kolegico Lelo Angelo Mršek-Bajda. Razstava je nastala na njeno pobudo, in sicer je bila osnovna ideja, da bi povezali Pivko in Kočevje. Kočevje je mesto, odkoder prihaja Lela Angela Mršek-Bajda, v skupnem projektu, in predlagala je kot skupno temo vojsko, saj vojska zaznamuje, zgodovinska prisotnost vojske zaznamuje obe mesti, tako Pivko kot Kočevje. Vagi. Obe mesti, Pivko in Kočevje, povezuje zgodovinska prisotnost vojske, kot rečeno, in sicer je to vplivalo tako na mestno infrastrukturo, okolico in vsakdanje življenje prebivalcev. V Kočevju so se že med drugo svetovno vojno zgodili pomembni premiki, pa potem spet med osamosvojitveno vojno. Dan danes je tam še vedno veliko zaprto vojaško območje. V Pivki je vojska zgradila kasarno že v 30. letih 20. stoletja. Potem je bila v njej JLA do osamosvojitve, danes je v kasarni Park vojaške zgodovine. Še vedno je v Pivki osrednja tankovska enota slovenske vojske, v bližini pa tudi vojaško vadbišče Poček. No, v delih, ki so jih umetniki in umetnice prispevali za razstavo, prikazujejo vojsko iz drugačne, predvsem humorno-ironične perspektive, kar spodbuja nov in svež način razmišljanja o njej. Vse to povzema tudi naslov razstave, ki se nanaša na znano TV-serijo Sex v mestu, Sex in the City, posneto v letih 1998-2004. No, in če serija na zabaven način prikazuje življenje sodobne urbane ženske in njen pogled na spolnost, si razstava ogleduje fenomen vojske v mestu kot specifično moško zadevo, ki ima korenine v seksualnosti. In če je serija v času, ko je nastala, razbijala tabuje v spolnosti, razstava postavlja pod vprašaj stereotipe o pomenu vojske nasploh in o njeni vlogi v vsakdanjem življenju. Ko govorimo o tem, da vojska korenini v seksualnosti, da je to moška zadeva, ki korenini v seksualnosti, imamo v mislih predvsem osvajanje novih ozemelj, osvajanje žensk, dokazovanje moči drug drugemu in podobne zadeve. In vse to pa skozi neko ironično, kritično perspektivo, skozi neko humorno, podobno kot je v nadaljevanki. Sex in the City, Sex v mestu. S kolegico sva se odločili izbrati vsaka štiri umetnike, ki prihajajo iz enega od obeh mest,
Se pravi, ona je izbrala umetnike in umetnice iz Kočevja ali ki se na Kočevje navezujejo. Jaz sem izbrala take, ki se navezujejo na Pivko oziroma delovanje Hiše kulture. To so Mina Fina, Lela Benjatin, Leon Zvodar, Jaka Vatovec, Klara Saks, Bruno Tojč in Denis Krašković. V delih, ki so jih prispevali, se pač odpira ta drugačen humorni pogled. Thank you.